V Gruziji bodo 26. oktobra potekale parlamentarne volitve. Ker gre za glasovanje, katerega rezultati bi lahko bistveno vplivali na prihodnost države ter na njeno priključitev Evropski uniji, se je na ulicah Tbilisija minuli konec tedna zbralo več 10 000 ljudi. Udeleženci shoda so seboj poleg gruzijskih prinesli tudi evropske zastave. Resnično upam, da bomo na teh volitvah zmagali. Trenutni vladi ne bo uspelo pretentati tako velikega števila ljudi. Gruzijci bodo na voliščih izbirali med opozicijo, ki prihodnost vidi v zavezništvu z zahodnim svetom, ter vladajočo opozicijsko stranko Gruzijske sanje. Slednjo je Brusel obtožil, da politiko usmerja proti avtoritarizmu in da državo vodi stran od evropske poti in članstva v Evropski uniji. Gruzice, ki so se zbrali v prestolnici, je na shodu podprla tudi trenutna predsednica države Salome Zurabišvili. Prihajajoče volitve so zelo pomembne. Te volitve so kot nekakšen referendum. Današnji shod predstavlja dan enotnosti in podpore. Zelo smo veseli, da na ulicah vidimo toliko ljudi, ki podpirajo pot do Evrope. Brusel je letos namreč zavrnil pristopni proces Gruzije k Evropski uniji, potem ko so poslanci stranke Gruzijske sanje sprejeli sporni zakon o tujem vplivu. Gre za zakon, ki po mnenju mnogih spominja na ukrepe, ki jih je sprejela Rusija, da bi utišala svoje kritike. Nikoli nismo želeli Rusije. Ne želimo je zdaj in ne bomo si je želeli v prihodnosti. Žal je to trenutek, ko moramo glede tega znova simbolično protestirati. Prepričana sem, da bomo 26. oktobra kot demokratična država pokazali svojo voljo in da bomo to storili na miren način, na voliščih. Javnomnenjske raziskave trenutno kažejo, da bo opozicijskim strankam na volitvah verjetno uspelo zbrati dovolj podpore za oblikovanje koalicije, ki bi nadomestila trenutno vladajočo stranko. Stranka Gruzijske sanje je na oblasti že od leta 2012, vendar se zadnji dve leti sooča z očitki, da državo skuša približati Moskvi. Priključitev Evropski uniji glede na ankete med tem podpira okoli 80% prebivalstva.